Evropa osebno. My name is András Arató, but the internet knows me as Hyde Payne Harold. Z Andrašem Aratom na internetu je bolj znan z imenom Hyde Payne Harold ali po slovensko Skribolečino Harold, sva se spoznala pred kakšnim mesecem. Internetna senzacija, mož, ki se na fotografiji kislo smeji, je bil namreč na obisku v Sloveniji. We were shooting a commercial. V Ljubljani sem snemal oglas, prav za ta božični čas, saj se v njem pojavim v oblačilih Božička. Upam, da bo ljudem všeč. I was a Santa in this video. I hope people will like it. In kako bolje začeti ta predpraznični čas kot z novo pečenim Božičkom, čeprav le v oglasu. To, da je bil v Ljubljani, smo, kot se za spletno osebnost podobi, izvedeli zaradi fotografije na Instagramu, ki je postala viralna. Kot je viralen pred leti postal Hyde Payne Harold, lik, ki je nastal v pomoči internetne skupnosti. Hi, nice to meet you. I'm Maja from Radio Slovenia. Radio Slovenia. Ko sva se spoznala in se usedla na fotel, kjer bova snemala, sem mu razložila, da delam na javnem radiju na valu 202. Takoj ga spomini ponesejo v preteklost, v čas, ko je poslušal Radio Luksemburg, ki je imel poleg številko 208. When I was young, we would listen to Radio Luxembourg a lot. I remember the number 208. Pa tudi sam je bil nekdaj radijski voditelj, pove sicer na manjšem mađarskem lokalnem radiju. A very small local radio. To je bil res majhen lokalni radio. Imeli smo nekakšno kočo blizu Budimpešte, v neki vasi smo vodili skupnostni radio. Program je bil v mađarskem jeziku, vodil sem glasbeni program, na katerem smo vrteli muziko iz 80-ih let. Glasbo moje mladosti. Rock and roll mi je najljubši. Rock and roll music. Od takrat je preteklo veliko let, vmes je več kot 40 let namenil tisti resni, pravi službi, zdaj pa je že skoraj 10 let spletna senzacija Hyde Payne Harold. Pred kakšnimi 10 leti je namreč postal mem, na internetu pa se je znašel že kakšno leto prej. It was in the very early stage of the internet. There was no Facebook that time. To je bilo še zelo na začetku interneta, takrat še ni bilo Facebooka. Je pa obstajala neka mađarska spletna stran, na kateri si lahko objavil fotografije in jaz sem želel samo svojim prijateljem pokazati, da sem dopustoval v čudovitem kraju v Turčiji. Objavil sem fotografije in zelo nepričakovano je bilo, ko me je kontaktiral fotograf in me vprašal, ali bi sodeloval kot njegov model, ker je iskal prav takšen lik. Bil je ponosen, da je fotograf izbral prav njega. Dve leti sta sodelovala, ta čas je posnel več kot 100 fotografij, za komercialne namene pa jih je izbral le nekaj. Tako je Andraš Arato postal igralec vlog na simboličnih fotografijah. Bil je zdravnik, univerzitetni profesor, nepremičninski posrednik, mož, slikar, pojavljal se je v številnih oglasih, postal je obraz na spletnih straneh univerz, srečali so ga lahko v kakšni ordinaciji. Vedel je, da bodo fotografije uporabljene za komercialne namene, a če z nekaj mesecev po objavi je presenečeno ugotovil, da je postal mem. Na začetku mi ni bilo všeč, saj nihče noče biti zasmehovan, biti le šala. Jaz sem resen moški, nisem komedijant. On je bil električni inženir več kot 40 let. Resen električni inženir. Prejel sem tudi nekaj znanstvenih nagrad na področju razsvetljave, bil sem tudi podpredsednik mađarskega združenja za razsvetljavo, ker sem bil dejaven na področju luči in osvetlitve. Andraš Arato o sebi pravi, da je bil vedno sramežljiv, rad je bil v ozadju, nikoli si ni predstavljal slave, pa to, da bi ga morali na neki točki varovati, denimo takrat, ko je množica v Južnji Ameriki ponorela, ko ga je zagledala. Niti ni vedel, kaj je mem, preden to ni postal sam. Res, da je bil na začetku užaljen, ko je spoznal, da je postal tarča posmeha, a bolj, ko se je trudil to širjenje fotografij nadzorovati, bolj so se fotografije delile, kot bi prilival olje na ogenj. Yeah, at first, yes. I wanted to stop it, to withdraw my picture. Da, hotel sem, da se to konča. Želel sem umakniti svoje fotografije s spleta, ampak sem hitro ugotovil, da je to nemogoče. Ko si enkrat na spletu, tam ostaneš za vedno.
Sprva sem sicer mislil, da bodo ljudje hitro pozabili na to, na Madžarskem imamo rek, da nekdo ali nekaj traja največ 3 leta. Mislil sem, da bodo pozabili, ampak ne. Še vedno je zelo popularno, temu sploh ni videti konca. It's like an avalanche and still going strong. I can't see the end of it. Ob njegovi fotografiji so se pojavljala kratka besedila, njegove fotografije so uporabniki na spletu delili več 100 000-krat. Njegov žalostni nasmeh je namreč ponazarjal nerodne, nenavadne, nepričakovane položaje. In to je bil odličen povod za spletne šale. Sprva so bila na njegovo fotografijo prilepljena tudi žaljiva sporočila, ko pa se je razkril, se je trend obrnil. First of all, we wanted to turn the direction of these memes or the messages to turn into a positive one. Sprva smo se trudili, da bi negativna sporočila postala pozitivna. In ko sem se razkril, sem se zato, ker nihče ni vedel, da obstajam, da sem resničen. Nihče ni vedel, da sta ta Harold in Andraš isti moški. Neki ruski novinar me je odkril, pisal mi je, da sem zelo slaven v Rusiji, ampak ljudje ne verjamejo, da sem resničen. Na začetku sem ga ignoriral, a je bil vztrajen. Zato sem klonil in se razkril. I ignored his request at first, but he repeated it. And finally I said, okay, let's do it. Sledila je še ena fotografija. Holding a label in my hand. V roki sem držal papir z napisom v ruščini Obstajam. Ja, živ. In to je bila prelomnica. That was the turning point. In tako je Hyde Payne Harold dobil identiteto, za spletnim likom se je skrival Andraš Arato. Po razkritju ga ni spoznala samo Rusija, temveč v svet. It was the best decision of my life. Koborska po spominu pravi, da se je to dogajalo tam nekje leta 2013-2014 in od takrat se mu je življenje korenito spremenilo. Uživa v spoznavanju drugih ljudi, kultur, sam tudi meni, da je zaradi svoje zaposlitve po upokojitvi boljši človek. So this fame has changed my mentality too. And it's a good thing, I enjoy it, so I'm a better person, I think, now. Hitro je sprejel svojo slavo, všeč mu je bilo, da ga vabijo na različne dele sveta, je pa imela njegova žena sprva kar nekaj težav s tem novim načinom življenja, ale do takrat, ko je prejel plačilo za oglas na madžarski televiziji, se pošali. Tudi sinu, ki je po poklicu arhitekt, ni bilo všeč, da je oče postal mim, sedaj je bolj tradicionalist, a zdaj je vse drugače. Now they are supportive. Yeah. Podpirata me, saj so ta vabila na dogodke plačana. In čeprav ne rad govorim o denarju, pa so plačila lep dodatek pokojnini in veseli smo, da si lahko več privoščimo kot prej. Sploh ob tej inflaciji to zelo pomaga. It's a supplement to my pension, right in this inflation times. Na svojo slavo več kot očitno gleda tudi zelo pragmatično, a vsekakor tudi uživa v pozornosti, ki jo prejema. Ko ga presenetim z vprašanjem, kdo je bolj slaven Madžar, on ali Viktor Orban, je malce v zadregi. Oh, it depends. In my country definitely the prime minister is more famous than me. Odvisno. Na Madžarskem je to definitivno premier, ampak ne vem, ali potuje v tako veliko držav, vsa potovanja pa so del protokola. Sicer pa nisem preveril, kdo ima več sledilcev. Potem bi lahko primerjal. I can compare. Če se osredotočimo na sledilce, denimo na Facebooku je to Orban, na Instagramu pa zmaga Andraš Arato, ker so fotografije zelo sporočilen medij in te ga vodijo po vsem svetu. V zadnjih skoraj 3 letih COVID-a so se potovanja sicer nekoliko zmanjšala, letos pa je na primer sodeloval na sklepni prireditvi madžarskega paviljona Expo v Dubaju, bil je še na Švedskem, v Italiji, v Braziliji, pred kratkim tudi v Sloveniji. In to ni bil njegov prvi obisk pri nas, kot otrok je v Slovenijo, takrat še Jugoslavijo, hodil na počitnice. Yes, we did, with my mom and dad. Da, z mamo in očetom. Njuno najljubše obmorsko letovišče je bil Piran, tam smo bili večkrat. Jaz sem ga poznaje obiskoval z ženo in sinom. Nismo bili samo v Piranu, ampak se mi zdi, da sem videl najlepše dele Slovenije. Bil sem v Hribih, v Bohinju, na Bledu, v Postojnski jami, pa tudi bliže nam, v Lendavi in Mariboru. Closer destination to us, like Lendava or Maribor. Pravi, da se je vedno imel lepo, pa ne samo Sloveniji, temveč tudi v drugih državah Jugoslavije. Njegova mama je bila rojena v Vojvodini v Subotici, zato so večkrat šli tudi na počitnice v Srbijo. In Subotica, but we were several times for holidays in Serbia,
at the seaside. I had my honeymoon in Dubrovnik. Z ženo sta bila v Dubrovniku na medenih tednih, danes sta poročena že 51 let. In čeprav ga zaradi invalidnosti ne more spremljati na številne poti v tujino, se imata neizmerno rada in sta si v oporo v lepih in manj lepih trenutkih, pove. Andraž Arato je v teh letih spoznal, da se s pomočjo mimov ne samo nasmejimo, temveč lahko ljudje z njihovo pomočjo tudi lažje prebrodijo kakšno težko obdobje. Ponosen je, da ga je pred časom k sodelovanju povabila organizacija za duševne bolezni. Svojim likom Hide the Pain Herald tako dejansko pomaga odgnati bolečino, ali vsaj poskuša, pravi. Odkar je postal Hide the Pain Herald, je snemal oglase za številne svetovne znamke, vabijo ga kot govorca na prireditve, leta 2018 pa je bil tudi sodelujoči na TED govoru v Kijevu. Good morning, ladies and gentlemen. It's amazing to be here and this time I'm going to tell you a story. Bil je v državi, ki je bila letos napadena, tam, kjer je vojna. In čeprav zatrdi, da ne rad govori o politiki, veri in seksu, ker so to teme, ki razdvajajo, pa ga vseeno vprašam, kako doživlja zdajšnje dogajanje v Ukrajini. Sam je bil tam, spoznal tamkajšnje ljudi. To je slabo. Res nočem iti v podrobnosti, ampak ta vojna se mora končati. Upam, da bodo lahko v prihodnosti sobivali. Naj se pogovarjajo, naj pozabijo na orožje. Jaz imam prijatelje v Ukrajini, prijatelje imam tudi v Rusiji, prijatelje imam povsod, kamor grem. I have friends in Ukraine, I have friends in Russia, I only have friends everywhere I go. Politiko torej prepuščamo politikom, mi smo tu zaradi dvigovanja razpoloženja, kar je po njegovem mnenju ob vseh težkih trenutkih v življenju bistveno, da najdemo tudi tistih nekaj sekund sreče. So memes have a very strong influence on the way of thinking of people. Memi imajo res močan vpliv na razmišljanje ljudi. Najpomembnejša sporočila lahko prenesemo s preprostim memom, s fotografijo in nekaj besedami. To doseže ljudi v številnih državah z različnimi jeziki, različnimi verami. Sprva se nasmejiš, potem pa odkriješ, da je v tem nekaj modrosti. In kakšen bi bil mim, ki bi označil te čase, v katerih živimo, kaj bi rekel Harold? We must live in peace with each other and to learn from each other. Morali bi živeti v miru drug z drugim, se učiti drug od drugega. Vsak človek je svoje vesolje in vsak ima svoje vrednote. Trudim se tudi z žalostnim nasmehom preživeti in živeti najbolje, kot lahko. Even with a sad smile, but try to survive and try to live your best life you can. Andraž Arato oziroma Hide the Pain Herald je star 77 let, a letam so le številka, se zasmeji. Prav gotovo ne razmišlja o tem, da bi nehal obstajati kot spletni lik, ta mu je preveč prinesel. Še vedno potuje, sodeluje pri številnih projektih, je tudi igralec pri eni madžarski gledališki igri, v kateri zelo uživa, ko je v stiku z občinstvom. Snuje tudi dokumentarni film o sebi, tako da bomo o njem še slišali, je prepričan. Če ne drugače, pa nam bo zavedno ostal kakšen ikoničen mem na spletu. Samo Hide the Pain Herald upišite v brskalnik in vam bo vse jasno. Jaz pa sem vesela, da sem ga po spletu spoznala še v živo. Res prijeten lik, resnično prijetna oseba. I'm sending a great hug to all the listeners of Val 202.